pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci. Ali se spomnite Jezusovih besed njegovemu učencu, da je pravi Izraelec, v katerem ni zvijače? Približno tako bi lahko tudi jaz rekel danes za mojega spoštovanega gosta, da je pravi slovensko Goričan, v katerem ni zvijače. To je župnik moderator in gvardijan minoritskega samostana v Olimju pri Podčetrtku in večletni misionar v Zambiji, pater Ernest Benko. Lepo pozdravljeni, pater Ernest, v našem studiu. Hvala lepa za tvoj pozdrav. Lep pozdrav vsem, ki nas gledate po televiziji. Ja, kar malo narodno mi je zdaj, ko tukaj pred kamerami stojim, nisem navajen stati pred kamerami, ampak pred ljudmi. Tam si kaj spuščen, ampak bom pozabil, bom skušal te kamere narediti za ljudi. Ampak vi ste skoraj vsak dan navajeni biti pred množico ljudi. Ja, tam je lažje. Je lažje. Ja. Ja, dejal sem, da Ker me gledajo samo tisti, ki so pred menoj. Tu pa ne vem, kdo me bo gledal vse. To je res, ja. Nikoli ne vemo, kdo je na drugi strani kamere, ne? Ja. Oziroma ekrana. Ja, lepo, zelo smo počaščeni, da ste se odzvali našemu povabilu. Dejal sem, da ste pravi slovensko Goričan, v katerem ni zvijače. Namreč za vas je značilno, da ste zelo neposreden človek, da znate resnico povedati naravnost, v obraz. Kaj to pomeni? Kajti, če drugi kdaj govorimo resnico, komu naravnost nam tudi zameri, vam pa ljudje ne zamerijo. Dragi Frank, kolikokrat sem obžaloval. Če se spomnim, v Zambiji je bil en pater iz Italije, tudi misionar. Pa je bil tako tudi precej temperamenten človek, pa smo včasih počila, tako, on kaj jaz drugače trdil in tako dalje. Ja. Ampak on je bil starejši, jaz sem bil še takrat mlad, In potem grem spat, pa razmišljam, pa kaj sem rekel, pa zakaj, pa je bilo tega treba in tako dalje, In jaz sem vedel, on bo zjutraj ob 5 v cerkvi, In jaz sem se pred 5 že vstal, sem ga čakal pred cerkvi in potem sem pokleknil, pa ga prosil za odpuščanje. In hvala Bogu, veliko let smo bila skupaj, vedno smo se tako z veseljem pomirili, nikoli nismo bila jezna drug na drugega. Drugače počila smo pa velikokrat. Kaj je to v človeku? Je to takšen karakter ali je to pogum, ki je s časom se zgradil, da tako rečem, v neki osebnosti, da zna resnico govoriti tako naravnost? Danes velikokrat pogrešamo to tudi pri duhovnikih, da o nekih stvarih, ki bi morali o njih govoriti, vernikom molčijo. Jaz mislim, da je to dano človeku, da si odprt. Naprimer, mene so včasih rekli, pa ti nosi svojo dušo na roka, pa da lahko vsakdo gleda, kaj je v tvoji duši. In tu nimam nobenih zaslug. Enostavno, tako sem se rodil in tako pač tu funkcioniram. Se pravi, včasih je to dobro. Ja, naprimer, dostikrat so bili res ljudje veseli, ko so mi pripovedovali svoje težave, življenjske izkušnje, pa sem potem tudi jaz povedal svoje izkušnje. So bili zelo hvaležni, so rekli, veste, včasih nas to posluša, ampak sam pa ne bo rekel niti malo, niti besedice ne bo rekel o sebi. Pravi, vi pa nam poveste. Sam pravim, tu ne vem, če se to privzgoji ali kako jaz se nisem privzgojil, meni je to bilo dano. Ta odprtost, iskrenost, Ja. neposrednost. Iz kakšne družine izhajate? Vem, da ste iz župnije Voličina. Ja, moram te popraviti, ne iz Voličine, ampak Sveti Rupert v Slovenskih Goricah. Sveti Rupert je to, ne? Ja. Ali mi smo to vedno rekli, grem Krupert, nikoli nismo rekli, grem Voličino, čeprav je. Službeni naziv je Voličina, Torej, ja, res je, jaz sem rojen v kmečki družini, takoj po vojni, tisto prvo leto. Včasih sem se tako malo
malo za šalo sem rekel, da je takrat imela vsaka ženska otroka, ki še je moža našla. Ker po vojni veš, da mnogi možje se niso vrnili. In tako sem pač bil tisto leto rojen, ko je bilo veliko otrok, Bogu hvala. Smo bili ena taka močna generacija v celi Sloveniji, pa verjetno tudi po drugih državah. Otroštvo je potekalo tako, kot je pač potekalo takrat po vojni. Niso bili lahki časi, bilo je pomanjkanje, pa tako ni bilo lahko ne delavcem, ne kmetom, ne, za vse je bilo pravzaprav hudo. In jaz se pravzaprav iz svoje tista otroštva, nekaj, kar se res spominjam, je dogodek, ki me je verjetno res zaznamoval za celo življenje. Namreč, ko sem bil tam nekje okrog 4 leta star, takrat so nam očeta zaprli, ata so zaprli v mariborske zapore in je odsedel, ne vem čisto točno, mislim, da nekaj manj kot 2 leti. In smo mi bili takrat sami doma, mislim, mama, moja sestra in jaz. In napravili so nam zaplembo celotnega premoženja. Potem je mama nekje dobila koze, jaz se tega zgodbe čisto ne spomnim točno, kako je bilo. Ampak to, ko smo imeli 3 koze, smo je prej bila kmetija, ne, to živina, konje in vse to. Potem so nam pa to vse vzeli in smo imeli neke 3 koze tam, da smo imeli mleko. In jaz sem večkrat videl po noči, ko je tako bila mesečina, ne, pa je mama bila prepričana, da smo mi 2 sestri že zaspala in se ona vstala in je šla k družinskemu križu, ki je bil tam na stene in se tako naslonila gor na križ in je tako jokala tam pred križem, ne. In jaz se spomnim, da sem takrat iz tiste svoje postelje otroške, sem skozi tiste gatre, ki so bili gor, da ne bi ven padel, ne, sem gledal mamo, kako je jokala in mi je prišlo na misel, mami je hudo, pa so šli k Bogecu. Ne, to je tako, to mi je prišlo in to mi je ostalo v spominu. Seveda jaz takrat sem samo to vedel, da je mami hudo. Ne, jaz druge bolečine nisem mogel razumeti, ker sem bil premajhen in tako dalje. Ampak to je potem v življenju, kdajkoli so bile težave. Jaz sem se spomnil na tisto sliko mame pred križem, pa tistega, kar mi je prišlo na misel. Mami je hudo, pa so šli k Bogecu, pojdi tudi ti k Bogecu. In to me je zaznamovalo za življenje in kdajkoli so bile kakšne take težave, ne, da sem se jih res ustrašil, da me je zagrabila panika. Najprvo sem se predal tisti paniki pa tistemu strahu, ne pa joj, kaj bo, kako bom in tako dalje. Potem je pa tista misel prišla vedno in je bilo tisto, preloži svojo skrb na Gospoda, ker te bo on živil, ker te bo on vodil. Ja, čudovito. In to je neka stvar, ki sem jo v zgodnji mladosti doma dobil in to me spremlja skozi celo življenje. In tudi nekako bi rekel, da rešuje, ker zaupanje. Jaz vidim, koliko ljudi nima nikogar, komu bi izročil. V resnici pa nas Bog spremlja na vsakem koraku, ne. In vedno iščemo nekaj ljudi, ja, saj povemo človeku, ampak kaj mi pa on hoče, kaj mi pa on lahko naredi, ne. Lahko sočustvuje, lahko tudi z mano kakšno solzico potoče, ne, in tako naprej, ampak gotovosti ni v človeku, ne? Ja, ni tu, ne. Da te pa Bog zagrabi v notranjosti, pa ti on daje moči, ne. Takrat je pa drugače. Koliko vas je bilo v družini? Vem, da imate še eno izjemno žensko, vašo sestro, dobrega srca, zelo plemenito gospo Tončko, mi pravimo Tončika, ki peče odlične štrukle. Za vse romarje v Medžugorje napeče
po noči preden roma v Medžugorje za vse romarje, da jih potem postreže. Sicer pa je znana tudi potem, ko nas sreča, reče, daj da te bom malo potučkala. To pomeni malo pocartala, ne? Ja. Ja, zdaj pa nič več ne peče, ne? Zdaj pa doma nepokretna v postelji in spredaj ima televizijo in TV Exodus jo spremlja. Naš program. Ja, tako včasih se že zgubi malo. V nedeljo sem bil pri njej, ne? In je nazadnje, ko sem šel domov, pa mi je po hrvaško rekla, dođi opet, pa se nasmejala, ne? Tako veš, ja, zdaj že čez 80 let stara leta so tu in pač, ja, tako je. To je naša pot, ne? Dobro zdržala. Ja. Pater Ernest, tako ste vi pravzaprav iz tega domačega okolja, izgleda zelo ljubečega tudi, potem izšli najprej osnovna šola v vašem domačem kraju verjetno, potem pa gimnazija in življenje pri minoritih, ali kako? Ja, ni šlo ravno tako, kot si ti rekel. Tu še je bilo kar nekaj ovinkov notri, ki so pa res vredne omembe. No, osnovno šolo sem nekako kar tako naredil, dokaj dobro, bolj ali manj sem bil odličen ali pa prav dober, ampak ne vem, če sem bil tako dober. Mislim, da jaz nisem bil tako dober učenec, ampak meni, da so me učiteljice imele rade. Pa ne vem zakaj. Ampak jaz si mislim, da so mi tu pa tam kakšno petko podarile, da se nisem vsega zaslužil. Sicer takrat nisem vedel tega, ampak pozneje bom povedal potem zakaj. No, in ko sem končal osnovno šolo, takrat je v moji glavi bilo, da bi bil bolničar. Oto je seveda mislil, da bom jaz naslednik njegov, nek kmetija doma in tako dalje. In jaz sem takrat samo sanjal bolničar. In potem smo tisto prošnjo napisali, pa poslali na medicinsko srednjo šolo in tako dalje. In se je vse svižlo, nisem šel na spremni izpit in potem ni bilo nič. Potem so me na nek način po nekaj veza spravili v Maribor v drugo gimnazijo. V torek se je šola začela, v soboto sem jaz že domov prišel in sem jokal, da ne grem več nazaj, da bom doma in tako naprej. Ata se je nasmejal, pa je rekel, hitro se vrgo puško v koruzo. Ata se je seveda nasmejal, ker mislil, da imam jaz naslednika, ne. In potem sem pa res, jaz tudi mislil, ne, gotovo je medicinska je propadla, gimnazija je propadla, šola, tako ne gre, boljše, da sem doma. In sem tako začel z velikim veseljem delati doma na kmetiji. Prej me ata moral vedno tirati malo, ne, Pepek, daj, gremo pa tak naprej, ne. Pepek nikoli ni preveč rad delal, ne. In no, takrat sem pa rekel, ja, zdaj pa kmetija moja, ne, mislim, tako, čeprav sem bil 16 let star, 15 let, ne, ampak si ne razumel, zdaj pa treba začeti, ne, in potem sem pa res tako z obema rokama, z velikim veseljem in tako smo začeli delati, sestra bila 6 let starejša, tudi lepo doma in takrat nam je res cvetelo. To smo bili 4, ki so znali za delo prijeti, ne. Potem pa smo imela sestro eno navado, da so vsako leto šla na romanje v Ruše pri Mariboru. In to seveda s kolesi, ne prvo. Potem pa smo že imeli moped, pa me že sestra peljala, ker ona je bila šefica, ne, 6 let starejša in ona je tudi imela pravico držati spredaj, jaz sem pa samo zadaj sedel na mopedi, ne. No in ko smo bili tam, to je bila ruška nedelja, prva nedelja po Mali maši v jesen, ne. In tam smo prišli v soboto popoldne, smo celo noč bili v cerkvi, prepevali, molili, pa tudi spali v cerkvi, ne. No, drugi dan so pa bile potem maše in smo sodelovali po glavni maši ob 10, pa smo se peljali domov, ne. No, in to je bilo tam nekje okrog 10 po noči. Tako zelo malo luči je bilo v cerkvi, celo tisti 2 lučki, ki sta osvetljevali milostni kip, celo tisto je župnik ugasnil, je šparil, ne. In
jaz gledam tisto Marijo tja in naenkrat jaz rečem, Marija, če ti je prav, daj, da bi jaz bil duhovnik. In to je bilo verjetno prvič v mojem življenju, da sem jaz za to izrekel prošnjo. Ampak tista prošnja je prišla meni da res tako iz srca, da sem jaz vedel, da sem nekaj začel prositi, kar lahko obrne moje življenje nekam. Ne? In ko sva se peljala domov, takrat sem jaz bil tako vesel in mislim, tako poln neke radosti, ki človek ne more niti povedati, ne? Da sem si naenkrat zaželel, da bi se sestro nekam zaletela, da bi jaz takrat umrl, da bi tista radost, ki je bila v meni, da bi ostala, ne? Ker sem ne vedel, zdaj, ko bom prišel domov, tega več ne bo, ne? Ampak da bi se zdaj nekam zaletela, da bi bilo tako, ne? Dobro, veš, to je tisti cukrček, ki ga Bog da človeku, ko ga začne vabiti, da bi šel za njim, ne mu najprv nekaj sladkega da. Ampak, veš, potem pa ni šlo to tako enostavno naprej, kot sem si jaz zamislil. Pol je ta misel malo zbledela, potem sem spet rekel, nek kmet bom, pa tako dalje, pa gor, pa dol, pa je spet prišlo. Potem je bilo drugo vprašanje, kako zdaj naj jaz to doma povem. Očetu pa mami. Kako naj jaz to povem, da grem v samostan, samostan, torej jaz sem od vsega začetka mi je bilo jasno, če bom, potem bom redovnik. Zakaj, ne vem. Ste bili tudi ministrant? Ne, nikoli. Nikoli. Pa prihajam iz župnije, ki je bil svetni duhovnik, ne, ampak nikoli nisem imel želja, da je bil svetni duhovnik, pa vedno redovnik, ne, torej v samostan grem, v klošter grem, ne, če bom šel. No in potem je tiste bi pa ne bi, to je kar bilo mučno, 1-2 leti, ne. In se spomnim, da eno noč sem bil v postelji, pa me spet to, kako bom jaz to povedal, pa ali sem jaz za to, ali nisem. In takrat sem z roko udaril tako po zidu gor, pa sem rekel, pa ljubi Jezus, pokaži že enkrat, pa povej, ali sem jaz za to, ali ne, in tako dalje. In veš, kak je odgovoril? Tako da sem dobil poziv za vojsko. In sem šel k vojakom. In tudi tam pri vojakih, sicer tam nisem kaj dosti razmišljal, ampak je prišlo, včasih sem pa imel rožni venec pri sebi in vsaki dan jaz sem se potrudil, sem vsak dan rožni venec malo pri vojakih, ne. Včasih tudi kaj več, če sem imel časa. Nekako ta odnos do Boga sem gojil, zelo močno gojil, moram reči, ne. In pol je pa že bilo tam proti koncu vojaščine in zmes sem jaz prišel celo enkrat v eno skušnjavo, da bi kaj pri vojakih ostal, ki sem bil v kuhnji, pa mi je bilo zelo fajn, ne. Da bi jaz kar tam ostal, da bi se jaz aktiviral, ne, da bi bil nekaj nižje čin, dobil pa bi ostal v vojski, ne. Ampak to je bila menda tako ena nora misel, ki je pač 1-2 dni mogoče me sledila, potem pa nikoli več ni prišla nazaj. Muha enodnevnica. No, tako, in dobro je, da je crknala, ne, da se ni uresničila, da ni živela. No, in potem nekega jutra smo šli v kopalnico se umivati in takrat, ko sem po hodniku šel, je meni tako jasno postalo v glavi, torej to ni bilo neko videnje ali kaj Bog ne daje, da bi kaj o tem pa razmišljal, ampak samo eno notranje spoznanje, ko prideš domov, greš k minoritom v Zagreb. In gotovost. Gotovost, popolna gotovost, ne. Ja, in potem sem jaz pač to napisal domov, da ker sestra je pa že nekaj dvomila, je vedela, da se tu nekaj kuha. Verjetno sem tista pismo malo preveč pobožno napisal domov, ali kaj vem, kaj je bilo. Ali pa preglasno izrekli prošnjo v Rušah pri Mariji. Ja, ampak ona mi je pisala potem
je rekla, zdaj pa povej, kaj boš naredil, ko prideš domov. Ali ostaneš doma, ali kam greš, ker mi toliko živine ne moramo imeti, nekaj bomo morali prodati. In takrat jaz napišem, grem v samostan v Zagreb. Potem sem pa še imel dopust in prijem domov na dopust. In doma je vladala visoka napetost, tako da bi nas lahko vse poklalo. Prvi dan so vsi pričakovali, da bom jaz kaj rekel. Nič. Drugi dan nič. Tretji dan nič. Bilo je pa tako naelektreno, da bila groza. Oni so vsi pričakovali, kdaj bo kaj rekel. Jaz sem pričakoval, da bodo oni kaj rekli. No in tretji dan pa te mama rekla, zdaj pa te povej, kaj misliš. In te sem pa povedal, da sem se odločil. Te so pa bile solze, seveda, pa so mi dopovedovali, da to jaz ne bom tega vzdržal, da bom spet šel nekam, potem bom pa prišel domov, pa mi bodo celo življenje, ker me klicali menih in tako dalje in tako dalje. Torej, hteli so me na vsaki način prepričati. Sestra je bila tiho, ona je pustila kakokoli že. Ata sem videl, da ga je zelo bolelo, da ga je to prizadelo, ampak ni toliko, bolj je mama pritiskala na to, da bi me zadržala. No, potem grem nazaj v vojsko, tisto odslužim, če mesec pa pol, ko sem imel, in ko pridem domov. Potem so mi pa že patri na Ptuju dali en listek, pa napisali, kaj moram s sabo prenesti, in pač tisto posteljnino, pa tako, ne. In tisto me je vse doma čakalo, že pripravljeno, ampak prvi dan, jaz sem hotel iti takoj drugi dan, ker pouk se je že začel v Zagrebu. Prvi dan je mama rekla, ne jutri, pojutrišnjem ide. Drugi dan je rekla, ne jutri, v petek ide. Potem naslednji dan je rekla, ma vsaj eno nedeljo bodi doma. Ne. Sem pa rekel, ne, mama, zdaj pa gotovo. In v soboto sem odšel v Zagreb. Ne. Ja. Težko je bilo, ne? Mislim, to iskanje, ne, ker ljudje, dostikrat so mi rekli, vse takrat, ne, ko sem odišel samostan, pa naprimer, ko sem prišel domov, pa so me ljudje spraševali, pa kaj se ti je zamerilo, da si šel v samostan, ne? Pa taki grunt si pustil, so pri nas rekli grunt, ne? Taki grunt si pustil, pa kaj je, zakaj si šel v klošter, pa tak naprej. Torej ljudje so vedno mislili, da je to zdaj, ali bodi se, da smo se mi skregali, ali sem jaz kaj zameril, ali kaj ne. Ljudje malo težko razumejo, da je to en božji klic, ki se pravzaprav človek, lahko se mu upreš, ja, lahko se mu upreš, ni pa dobro, da se mu upreš. Ne, da pač slediš ta notranji navdih, ki ti ga Bog da, ne. Kako ste se pa potem znašli v Zagrebu, v malem semenišču? Ja, tam se je pa razkrila vsa moja beda. Tiste petke so seveda vse zginile, namreč med tem časom je preteklo 5 let, da jaz nisem bil v šoli. Ko sem jaz prišel v Zagreb, v gimnazijo, smo imeli prvo uro v matematiko in on tam nekaj piše, A na tretjo, B in tak naprej. In zraven mene je pa sedel moj sosed od doma, zdaj pater Roman, tako reče, bil samo Roman Tkavc. Tkavc, ja. Ja, pa sem rekel, pa Roman, pa kaj je to, je to matematika? Ja, je rekel, ja. Ja, pa rekel, kaj A pa B, pa je rekel, samo ti pol povedal. Torej, jaz sploh nisem pojma imel, o čem je govoril, ker mi smo z ulomki končali v osnovni šoli, naprej pa sploh nisem vedel, da še kaj drugo obstaja, ne. In seveda potem se pa začelo, ne, težko šlo, to ono. Ampak Bogu hvala, takrat je prav prišla tista moja odprtost. Jaz sem začel jamrati, ne. Kako bom jaz to, pa bo meni šlo to ali kaj.
In potem so pa fantje to videli, da sem bil zaskrbljen, pa so me kaj začeli poučevati. Pater Roman, pa pater Janez Žnidar, pa tako naprej. Kar so me vzeli v roke, pa so mi pomagali, ne? Tako da sem to. Sem pa jaz že takrat imel eno varovalko, ne? Ko sem se peljal iz Maribora proti Zagrebu z avtobusom, takrat, ko sem šel prvič, ne? Takrat sem rekel takole v sebi, domov pa ne grem, pa tudi, če bodo cepli drva na mene. Domov pa ne grem. Če ne bo šla šola, bom pa redovni brat. Ampak samostalno bom pa ostal, ne. In to me je takrat, ko sem videl, kako mi je šola težko šla, ne, takrat me je to držalo, vse še, če ne bo tu, bo pa tam. Ampak samostalno bom pa ostal, ne. No, sem pa že takrat je obrodilo tisto vzgled mamine molitve, ne, je že takrat obrodil neke sadove, ker sem vedel, moli. Ti se lahko izprosiš. Moli, pa ti bo Bog pomagal, ne. In ko je bil odmor, smo imeli navado, da smo leteli malo v kapelico Jezusa pozdraviti. Eni so to tako zelo hitro naredili. Jaz sem včasih celi odmor, kar v kapeli bil, pa zvečer, če je bilo tako možno, da je bilo kaj prostega, oni so kakšni šah igrali, ali pa kaj, jaz sem pa šel v kapelo, pa sem vedno molil samo za to, da bi šolo naredil, ne. Takrat je bila to moja največja potreba, ne, da bi jaz šolo naredil, ne. In potem je pač nekako šlo, tista gimnazija, vedno, ko je bila redovalna konferenca, sem bil pozitiven, ne, nisem imel nekakih, tudi kakšne dvojke so bile, kar ni bilo v mojem načrtu, ne, pa tako naprej, kakšna trojka, tu pa tam tudi kakšna štirka, naprej pa ni šlo več. In tako sem tam končal, no, kaj je pa bilo lepo v Zagrebu, ker moram reči, ne, takrat nas je bilo v samostalno okrog 120 ljudi, ne. Torej, malo semenišče je bilo, to se pravi gimnazija, ne, potem so bili bogoslovci, ki jih je bilo takrat okrog 70, ne, potem so bili patri. Zraven tega še pa vsak dan na vratih, na glavnih vratih so delili revežem hrano, je okrog 20 revežev dobilo hrano, ne. In nam je bilo takrat, jaz sicer ne vem kje so patri dobili denarja, da so nas preživeli. Kaj misliš, to je, ja, veš kaj, to 120 ljudi se seti za mizo vsak dan. Ne, kako so nas živeli, to še mi danes ni jasno, ne. Ampak bilo je tako lepo vzdušje v samostanu, da ne vem, jaz sem imel včasih občutek, kakor da ni na zemlji več, da je to, ko so ti patri šli molit, ne, tako, če se vse latinsko molilo, ne. In ko so oni to dvignili glas, ne, in začeli moliti te psalme, ne, to je bilo nekaj nebeškega, ne. Tako da, mislim, meni je bilo tako lepo, ampak ne vsem, nekateri fantje so pa že takrat hude krize preživljali. Meni daleč od tega, ne. Potem, ko smo po drugem letniku gimnazije, smo pa šli v novicijat na Cres, dol na Jadransko morje, ne. In so nam dali enega starejšega patra za voditelja, za magistra, pater Dionizij, ki resnici na ljubo ni bil ne vem kakšen učitelj, ne. Je pa bil izredno praktičen mož. On je poznal redovništvo v nulo, no, če go rečejo nekateri, ne. In on je nam vedno govoril, pravi, ko boste enkrat patri, to pa to, ne delati tega, tako pa tako pa tako, tako čisto praktično nas je učil. Za življenje. Ja, pa bil nam je v resnici kot oče. Neverjetno je bil, ne. In tako da sem jaz pravzaprav od novicijata zelo veliko dobil. Ne toliko iz tiste konstitucije, ki smo jih takrat brali še v latinščini, pa nič razumeli,
on to prevajal nekaj, pa ne tisti službeni program, ki je bil, ampak tista njegova modrost, ki je bila v njem kot redovniku, ne, tista modrost je pa ostala, mislim, tako v meni v spominu in škoda, da nisem vedno ubogal vsega, kar je on rekel. Ali pa kar ste se zapomnil. Pater Ernest, kaj se vas pa najbolj dotika v duhovnosti svetega Frančiška Asiškega, ustanovitelja vašega reda minoritov? Ja, zanimivo vprašanje, ker Frančiška jaz prej, ko sem šel v samostan, nisem pojma imel, da to so minoriti ali tam sem videl v kapeli na Ptuju, je bil gor sveti Anton, potem sem pa enemu patru rekel, ker je to svetnik, je rekel sveti Anton, a sem rekel sveti Anton vas je ustanovil? Je rekel, ne, sveti Frančišek, je rekel, kak je sveti Anton? Potem pa že nisem več upal nič vprašati, ker je tako odreagiral, ne. In pol, ko sem prišel v semenišče, takrat je bilo tista borba, ne, za preživetje, kar se šole tiče, ne, ni bilo nič kaj dosti govorov o svetem Frančišku. Takrat smo pač molili smo, redovništvo smo živeli, tako kot vsi drugi patri, ampak v Frančišku nisem nič kaj dosti. No, pol v novicijatu, tam nam je pater Dionize nekaj govoril o svetem Frančišku, pa je spet je imel neko latinsko knjigo, pa tisto prevajal, pa je bilo strahotno dolgočasno. In potem, ko sem bil že bogoslovec, ne, pa smo se, potem že bilo po koncilu, ne, pa smo začeli govoriti o neki identiteti, pa o karizmi, pa tako naprej. Pa kaj zdaj jaz, pojma nisem imel o ničem, ne o karizmi, pa ne o identiteti, pa čist nič, ne. No, ampak potem me pa le začelo malo vleči, da bi malo več vedel o Frančišku. Pa ni bilo nobene prave knjige, pa čisto nič, ne. No, potem, ko sem pa prišel v Zambijo, tam smo pa imeli en 2-mesečni tečaj o svetem Frančišku, torej o njegovih delih, o prvi spisi in tako naprej, ne. No, tam se mi je pa odprl sveti Frančišek do konca res, mislim, takrat sem ga pa vzljubil, pa nekako čutil, da sem na pravem mestu, no, da sem Frančiško vse skupaj. In zanimivo, veš, kaj me je prevzelo? Prvič, tisto njegove odprtost do vsakega, ki je prišel k njemu. Ne, on ni rekel, ti boš, ti ne boš, ker nimaš tega, pa ker nimaš teh darov, ti ne moreš biti. On se vsakega brata razveselil, ne? In vsakega brata je sprejel. Potem ni ga forsiral, zdaj pa moraš postati to. Ampak ga je pustil, da je bil tam, kje je, pač kdo je, ne. Ma je pustil to svobodo in ko sem jaz to začel gledati, sem rekel, pa vi se tako so mene vzgajali, pravzaprav patri. Nikoli mi niso povedali, da to vzgled svetega Frančiška, ampak sprejeli so me takšnega, kot sem bil, pomagali so mi, da sem lahko razvil pač tiste svoje talente, kako je bilo, ne, to je bilo nekako za mene eno tako. Druga stvar, kar je bilo, je v tista pot njegovega spreobrnenja, ne, da je to bilo ena rast, ne. Najprv se Frančišek začne umikati, ne, v neke votline, tam začne iskati neko pot, ne, potem pride tisto srečanje z Gobovcem, potem tiste njegove sanje, ne, kaj bi bil, komu bi služil, ali cesarju, ali Bogu in tako naprej, ne, vse poznamo te točke njegove, ne. To še me danes zelo nagovarja, ne, kako je pravzaprav v duhovnem življenju vse neka rast. Včasih bi ljudje kar nekaj radi preskočili, ne, pa bi kar tako čez noč radi postali sveti ali pa kaj vem kaj, ne. Dostikrat zmanjka tiste potrpežljivosti, nekomu da daš priložnost, da raste v tem, ne, ker se vidi, da pri Frančišku nič ni bilo kar tako vse iznenada. Vse je bilo nekako počasi, tudi tisto razumevanje, ne, popravi mojo cerkev. Kako dolgo je Frančišek potreboval, da je prišel do tega, ne,
da ne pomeni popraviti cerkev s tem, da popravi San Damiano in Porciuncolo, ampak da gre za duhovno stavbo. Ja, tako, ja. In tu je, veš, prvič ta svoboda, ne, ki je Frančišek pustil, ne, da nas ni nekje vklenil v nekaj, ampak nam je dal, da lahko kaj pa tista rast v duhovnem življenju, ki še me vedno nagovarja, to so stvari, seveda, saj so še druge tudi, ne, ker Frančišek je pač takšen, da menda vsakemu človeku, ki ga malo spozna, priraste k srcu. To je pa tisti Frančiškov duh, ki pa ga ne moreš opisati. Ne? Naprimer to, ko prideš v Asizi, pa hodiš tam po tistih ulicah, imaš včasih občutek, kot da boš srečal svetega Frančiška. Ne? Tako je on še nekako navzoč, ne? Ali pa vem, ko gremo dol na grob svetega Frančiška, ne? In tam ljudje hodijo gor in dol, pa te nič ne mote. Kratko malo se zatopiš v tisto, Frančišek, ti si tu, pa jaz sem tu. Ne? In to so doživetja, ne, ki nam jih Frančišek podarja. Verjetno ste vi potem tudi, ko ste se vrnili iz Zamblije, tja še bova prišla, to prakticirali, kar ste spoznali, ne? Kajti 8 let ste potem bili tudi magister bogoslovcem v bogoslovnem semenišču minoritskem v Sostrem pri Ljubljani, ne? Ja, najprej v Zambiji, vzgojitelj postulantov, kar polnih 9 let, ne? Potem pa še v Sostrem, ampak meni je šlo vedno bolj za to, da mi zagrabimo tega Frančiškovega duha in to živimo. Ne, da se človek preda redu, ne, da ti red pomeni, red, veste, kaj mislim, zdaj rečem minoritski red, ne, da to pomeni, da je to tvoja hiša, da ti pripadaš temu redovništvu, da si z vsem srcem to in da pač ima red tudi neko kulturo, ker gledajte, ko sem jaz prišel v Zambijo, pa so me dali v semenišče, potem so Zambijci bili so malo občutljivi na svojo kulturo in če sem jaz kaj nekako tako od njih zahteval, oni so rekli, to pa ni v naši kulturi, ne, to pa ni v naši tradiciji, ne, torej tega pa mi ne bomo sprejeli. In potem si jaz videl, da so oni to mene malo izigravali, ne, tako, malo pa sem potem vprašal nekaj patra, sem rekel, pa čuj, kaj naj rečem, ko mi fantje rečejo, to pa ni v naši tradiciji. Je rekel, veš, kaj jim reče? Da so pa prišli zdaj k minoritom in minorite pa tudi imamo svojo tradicijo. In da bodo pač morali tudi minoritsko tradicijo sprejeti, ne. In tu sem se, pravzaprav več čas sem se trudil to, ne, da bi z veseljem bili minorite, da bi tisto našo frančiškovsko tradicijo izpolnjevali, ne, da pač rečemo, če je pri nas za obljubo oboštva, je pač oboštvo in ga treba držati. Ne, ali pa karkoli že, ne, pač za obljubo je treba držati, pa se trudite, da jih vedno bolj živimo in tako. Torej, to sem nekako poskušal kot magister, ne, tam mladim dati. Koliko mi je uspelo, to je seveda drugo vprašanje. Čez 2 leti boste praznovali že 50 let večnih zaobljub v tem redu, v minoritskem redu. 2 leti ste kot novomašnik potem bili kot kaplan pri Sveti Trojici, ne, nad Podlehnikom v Halozah, potem 2 leti na Ptujski gori oziroma v Stopercah in potem ste odšli v misijone. Ne? Na kakšen način ste pravzaprav prišli do misijonov? Zakaj ste se odločili za to? Vas je morda pater Miha, vaš sobrat Drevenšek, vabil v Zambijo, ker vas je potreboval ali kako? Ne, mene nikoli niso ljudje potrebovali. Jaz sem se kar nametnil, jaz sem kar prišel, pa sem
Mene minoriti niso klicali, sem jaz nje klical. In torej, da se vrnemo nazaj, najprvo tista kaplanska leta, ker tam je pa tudi ena stvar, ki je tudi zelo zaznamovala moje življenje in pa moje delo. Namreč, mogoče najbolj ravno pri Sveti Trojici v Halozah. To je bilo moje prvo tako mesto, ki so mi ga dali kot patro, tam sem bil kaplan. In dela, ne vem, ali ga nismo videli, ali ga res ni bilo veliko. Fizičnega dela je bilo, ja, ampak tako pastoralnega dela pa bilo bolj malo, pa verjetno ga nismo videli, ne, bi tudi takrat se lahko več naredilo. No, in jaz sem se počasi tako malo izboril, da so mi zaupali bolnike. In sem takrat hodil tako od hiše do hiše, več ali manj vse peš, ker to mi je bilo veselje, jaz sem zelo rad peš hodil. Pa tudi samo en avto je bil pri hiši, ne, tako da težko prišel do avta. Pa hribov ste bili malo vajeni, ne, od doma? Ja, to je bilo vse, ne, tako. In meni je bilo takrat tako čudovito lepo s temi Haložani, ko si jim prinesel obhajilo. Takrat so oni mi potem rekli, pater, ostanite še malo poleg mene, ne, to so bili v glavnem v postelji, ne, ali pa taki, ki so se težko premikali, pa tako dalje, ne. In jaz sem rad posedel pri njih, pa poslušal, in oni so meni takrat pripovedovali svoje življenjske zgodbe. To so bili ljudje, ki so dali skozi tisto predvojno obdobje, ko so bili viničarji in so delali za gospode, ne, za tiste kmete in vinogradnike in tako naprej, ne, in so težko življenje imeli. Potem je bila druga svetovna vojna, kot tako vemo, da pa ni bilo nikjer lepo, kaj šele v Halozah. No, in potem po vojni so pa že ustareli, pa zboleli in tako naprej. In ti ljudje so mene pripovedovali svoje doživetja, svoje vere, ali pa mi predstavili, kako so vero živeli. Ena gospa, se tako dobro spomnim, ona je menda res imela videnje Marije, ker mi je to tako živo, tako, mislim, s takšnim poudarkom in s takšnim glasom pripovedovala, da nisem mogel, da bi dvomil. Ne, to so bili ljudje globoke vere. In jaz sem to tako rad poslušal in jaz sem to tako doživljal, glej, kaj Bog dela v dušah. Malih ljudi. Ja, ne, torej jaz sem v tem gledal ne neke zgodbe, ki so pač bile zanimive za poslušati, ampak dejansko Božje delo v človekovi duši. Ne, to. In to je mene tako zaznamovalo, da vedno kot duhovnik sem vedno rad poslušal, ko so mi ljudje začeli pripovedovati, tudi kaj takšnega nenavadnega, ne? Ker duhovniki včasih ne prenesemo, da bi dokaj rekel, da je doživel kaj globokega, ne, to baba nekaj govori in tako naprej, ne rečemo. Jaz sem pa to vedno bil pozoren na to, ne, kaj so ljudje doživljali, ne, ker to je pravzaprav eno razodetje, tako Sveto pismo. Ne, samo to ni napisano, to ljudje povejo. Osebna izkušnja, ne? Osebna izkušnja, ne. In to še danes pravim jaz vsakemu, ki mu začne kaj govoriti, ampak danes, nažalost, ljudje nimajo več teh izkušenj. Ni več tiste globoke vere. Ni tistega, kaj so dali skozi Haložanje v tistem času, ne. In njem dejansko ni ostalo nič drugega, kako na Boga se nasloniti. To je bila edina opora, ki so jo v življenju imeli, ne. In zato so oni imeli tudi, mislim, mi se danes razbijemo glavo, ne, kako bi oznanili evangelij, pa kako bi prišli do ljudi in tako naprej. Ti lahko evangelij zaviješ celofan takšen ali drugačen ali kakorkoli. To mora biti človek odpret za Boga. To pa ga življenje odpre ali pa ga ne odpre. Ker mogoče je tudi
ta materializem, ki danes ga živimo, vsega imamo, vse si lahko privoščimo in tako dalje, ne. Tu ni časa, da bi človek pomislil na Boga. Ni potrebe, da bi pomislil, saj lahko tudi brez tega živimo, ne, in tako dalje, ne. In no, to pa ni glih njiva, na katero bi ti lahko sejal Božje seme, ne. Ja, tako da to kot koplan, spravim sem to doživljal, to povezano z Bogom, in zato to sem potem tudi nosil nekako pred Jezusa na večer, ko sem šel molit, ne. Jaz sem te ljudi vedno nekako nosil v svojem srcu, v resnici zapomnil sem se, jaz sem se za nje zahvaljeval, seveda, včasih sem pa poslušal tudi težke in žalostne zgodbe, ki še so vedno, kako so trpeli, ne. Ta mladi so šli v zadrugo delati, ne, oni pa ostali s tisto fižolo, ki so jim tam nastavili fižolovo z malo čebule, ne, pa ja, težko je bilo. Skromno so živeli. Ja. Obžalujem, da imamo omejen čas, imam pa še veliko vprašanj za vas. Rad bi izvedel sedaj, kaj vas je pravzaprav pripeljalo v Zambijo? Aha, ja. 10 let ste preživeli tam, ne? 10 let, ja. Zambija pa bilo približno podobno, kot je bilo z mojim poklicem v redovništvo. To je bil Božji glas, ki me je preganjal od prvega razreda gimnazije. Ko smo prišli v gimnazijo v Zagreb, ne, takrat so hitro potem po mojem prihodu so prišli 3 bogoslovci iz Japonske, ki so bili nekje na Dunaju, so se učili nemščino, potem pa so preko Zagreba šli v Rim, ne vem, kako je to bilo. Ampak glavno, en dan popoldan je prišel en zagrebški bogoslovec, Hrvat, s temi 3 Japonci v naš razred in je rekel, vidite, tu so pa sadovi Patra Kolbeja, oni prihajajo iz Japonske, ki je misijon ustanovil Patra Kolbeja in tako dalje. In so potem nekaj tam zmolili v japonskem jeziku, pa nekaj so napisali na tablo. No in ko so šli ven, se to je trajalo mogoče tam 15 minut, ne. Potem je pa ta bogoslovec se obrnil nazaj k nam, pa je rekel, fantje, učite, ko boste postali patri, boste lahko šli v misijone. In jaz sem takrat tako, čisto naivno v sebi rekel, jaz bom misionar. Ampak to sem tiho rekel v sebi, ne, to ni še ni bilo. In to je tudi bilo nekaj takšnega kot vroča, ne. Mene je potem to spremljalo leta in leta, pa prišlo, pa tudi kako leto nisem nič o tem razmišljal, pa tako naprej, ne. No, potem sem jaz rekel, že tako daš biti, da sem že bil pater, pa vse skupaj, ne, v Zambijo pa ne grem. To je Afrika, to so ti jeziki takšni nauči, jaz nisem jezika ne moram naučiti. Jaz grem v Honduras, sem htio iti v Južno Ameriko, ker sem imel napačno predstavo, kako je tam samo en jezik in tako dalje in tako dalje. No, potem pa seveda ga ni bilo nič in končno jaz enkrat, ko sem bil v Stoparcah že potem 2 leti, pa me to tako preganjalo notri, pa sem enkrat rekel, zdaj pa hočem narediti konec temu, zdaj bom pa napisal prošnjo, vse patri me poznajo, če do me poslali bom šel, če ne pa je za mene to enkrat za vse rešeno. Yeah. Napišem prošnjo, čez 2 meseca srečam provincijala Patra Maksa, zdaj rekel, no, kaj ste odločili? Je rekel, si zaprosil, pa greš. In tako sem šel v Zambijo. In poleg tega, da ste potem bili 9 let vzgojitelj tamkajšnjih minoritskih gojencev, kaj so še bile vaše zadolžitve? Torej, v glavnem sem bil ves čas v semenišču in neki drugi zadolžitev sploh imel nisem. Tu so zdaj bete tudi na takšne zgodbe, ki bi vam jih lahko pripovedoval še kakšno uro iz Zambije okrog tega jezika domačinov, ki se ga nikoli nisem naučil, pa sem vedno mislil, pa kako, da sem jaz tako butast, da se jaz tega ne normalno, če se pa vsi naučijo, pa nisem imel nobene volje, da bi se tisti jezik učil in tako dalje, ne. No in pozneje se pa izkazalo, da je to bila točno Božja volja, da se jaz nisem tega jezika naučil, ker nisem znal jezika, nisem mogel iti med ljudi in sem bil z našimi fanti od jutra do večera.
Ampak pred odhodom v Zambijo pa ste bili 1 leto v Londonu. Ja, Ste se pripravljali? angleščino sem se pa naučil. Angliški jezik. Ja, tisto mi je pa šlo. Torej, celo toliko, da ko sem prišel iz Londona v Zambijo, jaz sem angleško lahko pridigal, ne. Tisto mi je pa šlo, ne. Angleščino sem pa koliko toliko vladal, ja, ne. Ampak tiste, če bemba, tisto pa ni šlo. Čeprav sem ga pa imel zelo rad njihov jezik. To je tako lep jezik, da si ne morete misliti. Oni ne govorijo, pojejo, ker pri nas so naglaske, ne, kako naglasiš, ne, tam so pa tone, nižji, srednji in višji ton, ne, in imaš eno besedo, ki se isto izgovori, ampak v kakšnem tonu. Jaz nimam posluha. In je to bilo strašno težko. Pater Miha, on pa jih je posnemal, on je govoril tako, ko je umrl, je eden od govorcev rekel, pravi, on je lahko bil nam učitelj čebemščine. Tako je vladal. Ja. Zanimivo, leta 2011 novembra ste se skupaj s takratnim provincialom odpravili tudi na pogreb Patra Miha Drevenška v Zambijo, ne? Takratni škof, ki je vodil večerno slovesnost pred pogrebom, je dejal, da je Pater Miha bil najglasnejši glas katoliške cerkve v Zambiji in da so ga vsi poslušali, od politikov do najbolj revnega berača, bi rekli, ne? Najbolj revnega človeka v Zambiji, da je imel takšen vpliv, takšno moč, da je ogromno naredil za ta narod. 150 duhovnikov ali koliko je bilo navzočih in 4 škofje na njegovem pogrebu. Ja, pa politična oblast, pa vse to, ne. Torej, Pater Miha je bil nekaj izrednega. To, mislim, ker če tako vzamete, on je bil čisto tako in čist navaden človek, ne. Mislim, ni imel nekih ne vem kakšnih talentov, ne, da bi človek rekel, ne. Ampak on se je tako predal Afriki, da je služil Afriki z vsemi svojimi močmi in zelo aktiven je bil, istočasno pa tudi molitvena oseba. On je, ko smo bila vkup na misijonu tam pred Svetem Jožefa, ne, zjutraj jaz sem ga vedno našel že v kapeli. Pred mano je prišel, ki sem jaz ponavadi prišel kakšne pol ure, gotovo prej kot fantje, jaz sem ga že našel v kapeli, ne. Zraven tega je pa on bil dejansko glas ubogih afriških ljudi v Zambiji pred političnimi oblastmi, ne. Torej, on je imel takšen vpliv na množice, ne, da ko je prvič njihov predsednik Kaunda, ko je izgubil na volitvah, ne, to so bilo splošno prepričanje, da je to bilo zaradi Patra Miha, ker je imel že te časopise v rokah, ne, on je potem na zadnje delal v tiskarne, ne, in je izdaval te časopise v čebemščini in potem v angleščini in tako dalje. In on je tam neusmiljeno je razkrival resnico o oblasteh, ne, kaj so delali oblastniki in tako dalje. In ljudje so ga imeli noro radi. Ko sem bila s Patrom Milanom na pogrebu, je potem na koncu, ko sva se peljala domov, sva prišla na letališče in tam smo šli notri na letališče in je bil tam en vratar, ne vem kaj, pregledoval, uradnik, ne, ta nam je pregledal potne liste, ne. No in je rekel, kaj, pred 3 dnevi ste prišli, zdaj pa že greste domov, zakaj ste prišli? Sem rekel, na pogreb Patra Miha, sem rekel, ste ga poznali? Pa me on tako pogledal, je rekel, ni Zambica, ki ni poznal Patra Miha. Maš ti misli. Zanimivo, ja. Ja. Neverjetno je bil, ja. Ampak, viš, čisto take, ni ne vem kakšnih strašnih talentov imel, ne. Ampak, kaj je dal od sebe, ne, vse je dal od sebe, ne. So se vas ljudje po več letih radi spomnili, ko ste prišli na pogreb? Ja, veš, jaz sem takrat pravzaprav opazil, da sem jaz gor rastel nekako v senci Patra Miha, ne, ker so Miha imeli tako noro radi, so imeli tudi mene. Ker jaz si gotovo nisem zaslužil ne toliko pozornosti, ne toliko ljubezni in vsega tega. Ampak neko so
takrat, ko smo se s patrom Milanom pojavila tam, ne, ja, seveda so vsi, ki so me poznali, so pa leteli, ker je nekako bilo, Miha so nam vzeli, ne, zdaj pa še pater Ernest tu, ne. Ni ostal, ne? Ja, in ampak se pravim, da to je bilo tako lepo spoznanje, da sem pravzaprav jaz ostal v spominu zaradi patra Miha, ne. Okoli 3000 ljudi se je udeležilo pogreba. To ne moreš misliti, kako se je to bilo vse črno, ne, glava pri glave, ne. Ja, to je. Pater Ernest, 21. leto pa ste sedaj že gvardijan, župnik, moderator v Olimskem minoritskem samostanu, poleg cerkve Marijinega vnebovzetja, znamenite cerkve, kjer je Slomšek imel tudi svojo sveto novo mašo. Tam se ukvarjate ne le z vašim bratstvom, ampak tudi zanimivo z zelišči. Še imate zeliščni vrt in zdravila? Ja, je. Še imamo, ja. Torej, ta zeliščni vrt in tako naprej, to je pač tako čisto spontano nastalo v Olimju, ne. Mi minoriti se s tem ne ukvarjamo več stoletij že ne. Torej, zadnja lekarna, ki še so jo minorite vodili, je bila v Slovenski Bistrici, ki pa je že v kinu Jožef II, ne. Tako da je to res eno tako čist neko uživljanje nečesa, na kar nišče ni računa. Tam je stara lekarna, zgodovinska, ki bi se smatrala, da je to celo tretja najstarejša redovniška ohranjena lekarna v Evropi. In ko je bil pater Janez Žurman tam, ki je bil tako živahen takrat in polnen življenja in energije, je to ljudem tako živahno razlagal, freske notre v stare lekarne. Potem pa so se ljudje pa začeli malo izzivati. So rekli, ja, pater, če je tu stara lekarna, potem pa nekaj ponudite, ne? Neka stara zdravila, ne? In pater Janez je to zagrabil, ne? In so potem res začeli nekaj čaja tako ljudje okrog mešati, Janez je pa to ponujal. No in ko sem pa jaz prišel 10 let pozneje v Olimje, ne, takrat se je pa zgodila ena taka stvar, ki me je zelo prizadela. Vsi ti, ki so pripravljali te mešanice čajne in tako naprej, so dvignili ceno. Ne, in tako da je izgledalo tako novi pater, nove cene. In je meni tisto tako prizadelo, se nekako pa, da bi vse počakali kakšne 2-3 meseca, da se pač nekako pa je potem rekli, veš kaj, ne moramo tako, malo dvignimo ceno, pa tako naprej. Ampak ne, oni so točno to izkoristili. In takrat sem jaz rekel, čakajte vi, jaz sem kmečki sin, jaz poznam rožice, vse druge pa napisano, treba samo brati. In prvo, kaj sva naredila z bratom Jožetom, sem bila sama takrat v Olimju, sem nabral koprive, pa jih je dal v žganje. Sem rekel, koprive ne morajo nikoga zastrupiti. Žganje pa tudi ne, ker ga kozjanci zelo radi pijejo. In prvo smo naredila tole koprivno tinkturo, ki je zelo dobro za kri, proti putike in tako dalje. In seveda pa smo pa tinkturo imela, pa ni bilo embalaže in tako dalje, tako se je to razvijalo. In še danes pač imamo to, kar imamo. Ljudje to radi vidijo, radi kupujejo, da se s tem pomagajo. Pri vas se radi oglasijo tudi kakšne znamenite osebnosti, denimo pred leti vas je obiskal takratni predsednik republike, dr. Janez Drnovšek, tudi njemu ste skuhali neki zvarek, ne, iz zdravilnih zelišč. Ja, to je pa bila posebna štorija. Ko je prej, ko so pripravljali obisk, ne, smo mi vprašali, kaj naj ponudimo predsedniku, ne. Ja, pravi, on nič ne uživa, samo čaj napravite, ne. No in potem mi skuhamo samo čaj, ne. In mi to njemu ponudimo, tisto njegovo spremstvo, so se zelo kislo držali, pa tako naprej, ne. Mi pa smo bili kar dobre volje patri, ne, pa brat Jože. Potem je pa Drnovšek rekel, pa kaj ste vi vedno tako veseli?
glej, kakšno je to moje spremstvo, kako se držijo. In jaz sem komaj takrat razumel, one so pričakovali, da bo to zdaj vsaj neki narezek, ne, pa čaj, ne, pa so čaj pile. Ampak potem, ko pridemo iz jedilnice dol spet na dvorišče, pa me pocuka ena gospa, pa me vprašala, kaj ste mu pa ponudili? Čaj. Ja, pa kakšen čaj? Rekel bom pol dneja povedal, ne. No, in pa se začeli spraševati, kakšen čaj. Jaz sem rekel, en čaj smo namešali za njega, za predsednika, ne. Ja, pa mi lahko to dobili. In pa smo dali tistemu našemu samostanskemu čaj ime Drnovškov čaj. Drnovškov čaj. Tego. In nekaj časa so ljudje to kupovali na veliko. Ne, novo znamko. Ja, novo znamko. Ko so pa nehali kupovati, je pa spet postal samostanski čaj. No, pater Ernest, ker se najin čas počasi izteka, še eno stvar bi vas rad vprašal. Vem, da imate veliko takih zanimivih dogodivščin, ki bi jih res lahko pripovedovali našim gledalcem in bi bile zelo zanimive za naš program. Pa vendar ena se mi zdi zelo pomembna tudi predvsem za ta čas korona epidemije, da tako rečem, pandemije. Vi sami ste v svojem življenju, ko ste bili v Afriki, že doživeli bližino smrti. Kaj se je takrat zgodilo? Malo nam povejte o tem. Ja, takšne izkušnje ima verjetno marsikdo, kot sem imel jaz. Torej, dobil sem malarijo, kar ni nič posebnega, ne, malarijo tam dobi večina ljudi. In zavisi pa samo, kakšno malarijo dobiš, ne, ali je tista navadna, ali pa že malo bolj komplicirana. Ena je celo takšna, ki udari na možganske celice in ljudje ponorijo ali pa umrejo. No in tako tudi jaz dobim neko čudno malarijo, ki je vročina narasla že na 41 stopinj. No, te sem pa kar gor je šlo, no in se rekel, ja, zdaj pa, ali se bo vročina ustavila, ali pa bom jaz umrl, ne, ne more to iti nedogled, ne. No in potem jaz pokličem patra Miha, se rekel, Miha, tako in tako je, jaz bi se spovedal, pa obhajilo mi daj. In res mi je te dal zakramente. In ko mi je to podelil, sem pa imel tako željo, da je bil sam. Sem rekel, Miha, zdaj me pa pusti, zdaj pa pač kaj bo, ne, pojde od mene. Nič se nisem želel, da bi kdo bil zraven mene in tako naprej. In potem čakam, ne, kaj se bo zgodilo. Jaz sem takrat mislil dejansko na nebeškega očeta, ne, na srečanje, oni tako. Nič me ni bilo strah, bilo je tako eno hrepenenje po Bogu in potem pa čez nekaj časa si pa zmerim vročino in vidim, da se vročina ustavlja. In takrat je bilo takšno razočaranje v mene, takšno razočaranje, da nisem mogel skoraj sprijeti. Sem rekel pa, ljubi Jezus, glej, Bog vedel, še bom kdaj tako pripravljen na smrt, kot sem zdaj. Zakaj me nisi zdaj vzel, ne? Ampak ni še bila Božja volja. Ni še bila Božja volja. Še so me čakale Olimpije. Morali ste priti še k nam tudi, da naše gledalke, gledalci slišijo še kaj iz vašega življenja. Zelo smo veseli, da ste bili naš gost. Res se vam zahvaljujemo, čestitamo tudi za vse vaše takšne in drugačne uspehe, za vaš trud v vašem življenju. Tudi vam želimo, da bi ostali še naprej tako pokončni, trdnega zdravja in tako močni, da bi lahko opravljali svojo službo, ki vam je zaupana. Želite ostati tukaj v Olimju ali še nameravate kaj drugega? Ja, to je pa vse v Božjih rokah. Ampak pri 75 letih že nima človek več nekaj velikih načrtov. Samo nekaj bi mogoče povedal na vse to, kaj smo zdaj povedali. Veš, ni ta vsa resnica o mene, ker človek pove samo tisto, kar je lepo. In tisto, kar se dobro konča.
kje so pa bili moji paci, tako da prej sem pa skrbno molčal. No, tisto pa najprej svoje nebeški oče. Tako, Božje usmiljenje. Nedeljo bomo obhajali nedeljo Božjega usmiljenja. Mene še namreč zdaj ni strah smrti, pa sem se že pred nekaj dnevi spraševal, a ni to predrzno zaupanje v Boga, da nimam strahu, ne? In vedno znova mi pride na misel, pa Bog je usmiljen. Saj se ne bom zbeličal jaz s svojimi dobrimi deli, ker nič od tega, kar sem v resnici v življenju naredil, nič ne bi bilo, če me ne bi Bog podpiral. Če Bog ne bi dal moči, pa Bog dal razsvetljenja, pa tako naprej, ne, nič od tega ne bi bilo. Kaj sem bo jaz za Boga naredil? Kaj sem jaz naredil za Boga? Nič, ne. Ampak v človek računaš na Božje usmiljenje. Potem se bomo zveličali in zato me pač, ne vem, ni me strah smrti. Lepo, res smo veseli, da ste bili naš gost. Vsaj en delček vaše življenjske zgodbe sva lahko predstavila v tej urici. Vsaj nekaj, no. Hvala vam. Lepo. In tudi vam, spoštovani gledalci, ker ste naj poslušali.